Mestna občina ima toliko obveznosti iz minulega leta in toliko neporavnanih obveznosti, predvsem do proračunskih porabnikov, da je bila primorana ustaviti naložbe in dodatna plačila, ki izhajajo iz proračuna za leto 2012. Tako je Muhič sprejel sklep, ki velja od 15. aprila do 30. maja. To pomeni, da gre za konsolidacijo proračunske blagajne in z maja mesecem naj bi prišli na zeleno vejo. To pomeni, da bi postali ponovno popolno likvidni in vsi porabniki bojo dobivali sredstva naprej in izvedeni bojo tudi vsi razpisi. Tako sklepom zaustavljajo vse naložbe, ki naj bi jih začeli v tem obdobju, tako na komunalnem in cestnem področju, kot na šolskem in predšolskem. Poglejte, na področju šolstva imamo kar 3 projekte po 150 tisoč evrov, na komunalnem področju imamo nekaj vodovodnih sistemov in nekaj kanalizacijskih sistemov. Tisto, kar je v izvedbi, tisto se ne ustavlja. Tako bo morala do 30. maja poleg vrtcev in šol počakati tudi Evropska prestolnica kulture.